V tropskem vrtu podjetja Ocean Orchids v Dubrovniku, kjer že 15 let profesionalno gojijo orhideje, so v ponedeljek na pot v Vatikan pospremili 160 kaskadnih ter 140 dvostebelnih orhidej v beli barvi, ki bodo ob veliki noči krasile oltarni del bazilike svetega Petra. Štejem si ta dogodek kot pomemben dogodek, kot prelomni dogodek za naše podjetje. Ne nazadnje je tudi leto, ko proslavljamo 15. obletnico obstoja našega podjetja oziroma proizvodnje orhidej. Mislim, da je to tudi prvi tak dogodek, kjer nek proizvod, cvetlični proizvod, lahko se tudi izrazim kmetijski proizvod, potuje v Vatikan in bo dejansko deležen tam najsvetejšega. Še enkrat bi se seveda rad zahvalil vsem sodelavcem, ki so omogočili, da smo proizvedli cvet, cvetlico, orhidejo, ki je na nek način seveda premagala standardno nizozemsko romarsko vojsko, ki vsa ta leta zalaga Vatikan, tokrat bo to slovenska vojska. In seveda po drugi strani, seveda hvala Tomažu, ki je na nek način idejni oče orhideje Kaskada. In ne morem povedati nič drugega kot to, da se veselim naprej še takih ali pa podobnih, ali pa še lepših, ali še pa širših, obsežnejših projektov našega podjetja, ki so po moji oceni tudi pomembni za Prekmurje in nenazadnje za Slovenijo. Za dekoracijo pa bosta tudi letos že 15-tič poskrbela slovenska strokovnjaka za floristiko in hortikulturo Sabina Šegula in Peter Ribič, ki bosta pri dekoraciji oltarja v Vatikanu letos prvič uporabila slovenske orhideje, za katere pravita, da so čudovite. Kaskade so v bistvu produkt, ki raste najdlje. Za dosego tega lepega slapu cvetov traja pri nas več kot leto po pol. Pravi, leto po pol raste ta rastlina pri nas. Ta zadnji del, to upogibanje cvetnega stebla, pa poteka v zadnjih 3 do 4 tednih, ko dosežemo to formo tega prevešajočega stebla s cvetovi. Bazilika svetega Petra v Vatikanu je gotovo sakralni objekt svetovnih razsežnosti. Lepota kaskad in dvostebelnih orhidej iz Dubrovnika bo ob velikonočni slovesnosti v Vatikanu občudovala vsaj 1,5 milijarde vernikov in s tem je, kot poudarja Jevšnik, njihov namen dosežen. Orhideje na splošno so namenjene temu, da v njih uživamo, da čim širši krog ljudi jih vidi, se navduši, nekako opazuje to njihovo naravno lepoto in kaskade so res en tak lep primerek te naravne lepote orhidej. S tem drobcem dodatka človeškega dela, človeške domišljije, mislim, da je to, kar kaskade izražajo. Se pravi neko čarobno zlitje lepote narave in dotika človeka. S snovanjem koncepta okrasitve glavnega oltarja v Baziliki svetega Petra ob veliki noči sta slovenska florista pričela že januarja in hitro prišla do zaključka, da so bele kaskade podjetja Ocean Orchids najprimernejše za to vrstne slovesnosti. Pripravljamo dobrih 300 komadov orhidej, ki od tega je 150 kaskad. Preostanek so orhideje, ki se bojo pravzaprav rezale in bojo kot rezano cvetje del aranžmaja. Kaskade pa bojo v bistvu tist del, ki bo krasil brninjeve stebre in bo dejansko na oltarju in cela stvar bo izvedena v kosih po 4 in en tak kos lahko vidimo tu za mano, se pravi 32 kosov, kot je ta za mano, bo postavljenih okrog vseh 4 brninjevih stebrov. Sodelovanje podjetja Ocean Orchids z Vatikanom si v posebno čas šteje tudi dubrovniški župan Marjan Kardinar, ki ob tem pravi. No, sigurno lahko rečem, da je naša dvojezična občina ponosna prvič zaradi tega, da je sploh imela možnost, da lahko naše rože, pravzaprav so to orhideje, potujejo v Vatikan. Sam osebno sem že bil v Vatikanu, tako da mi je sedaj toplo pri srcu in prijetno, da bodo pravzaprav iz Dubrovnika, ki ima v svojem imenu dobro, potovale v Vatikan. To je pomembno ne samo za našo občino, za našo pokrajino deželje v Muri, tudi za Slovenijo, da pravzaprav na tak način tudi dokazujemo, da so dobre stvari v Sloveniji, pa tudi, da gospodarstvo, ki se imenuje kmetijstvo, seveda tudi izhaja iz Slovenije. To je pomembno povdariti in so čestitke seveda podjetju Ocean Orchids in vsem, ki so seveda pri tem sodelovali. Enak model cvetličnega aranžmaja, kot ga bosta slovenska strokovnjaka za floristiko in hortikulturo Sabina Šegula in Peter Ribič postavila v Baziliki svetega Petra v Vatikanu, si boste v prihodnjih dneh lahko ogledali tudi v župnijski cerkvi svetega Jakoba v Dubrovniku.